Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Vstopili smo v teden kulture z veliko začetnico. Jutri je slovenski kulturni praznik, ko se bomo spominjali dan smrti največjega slovenskega pesnika Franceta Prešerna. Svojo poezijo je bil mnogo pred časom, ki ga je živel, saj je preroško napovedal usodo slovenskega naroda. Kljub svoji veličini je bil sicer za čas svojega življenja prezrt. In moralo je miniti veliko let, desetletij, celo stoletij, da je dobil svoje mesto v zgodovini slovenskega naroda, do te mere, da ga slavimo kot največjega. In prav je, da se vsak od nas jutri vsaj za trenutek pokloni spominu na velikana slovenske poezije. Podarki nocojšnje oddaje pa so slavnostna prireditev ob slovenskem kulturnem prazniku v Šmartnem pri Litiji, koordinacijski odbor občine Moravče, industrije Apna, Kresnice in vasi Dešen sprejel letošnji program dela. Razpis za sofinanciranje programov humanitarnih dejavnosti in športa v občini Šmartno pri Litiji. Minuli četrtek je bila v kulturnem domu Šmartno pri Litiji osrednja občinska prireditev posvečena slovenskemu kulturnemu prazniku. Zbrane je najprej nagovoril nov šmarski župan Blaž Izlakar, ki ob tej priliki podelil tudi zahvalo bivšima županoma Milanu Izlakarju in Rajku Meserku, podžupanu Janezu Tomažiču in poslancu v preteklem sklicu državnega zbora Borisu Doblekarju. Kulturni program so oblikovali Otroški pevski zbor osnovne šole Šmartno, Mladinski pevski zbor osnovne šole Šmartno in recitatori literarne skupine Društva Lila. Slavnostna govornica je bila Jelka Jantol, predsednica Lile, ki se je v svojem govoru dotaknila skrbi ohranjanja kulture v času, ki ga živimo, in se vprašala, ali ta ne postaja vse bolj le tržno blago. Če dobro pogledate, kultura res postala tržno blago. Premalo se zavedamo tega pomena vsakdanje kulture, ki je res prepletena vse pore našega življenja. Ker kultura niso samo slike, niso samo besede, niso samo filmi. Kultura je vse več kot to. Kultura so tudi naši medsebojni odnosi, kultura pogovarjanja, medsebojnega spoštovanja. Moramo se zavedati, da so to stvari, ki pravzaprav dajajo našemu življenju, vse te stvari, ki spadajo v kulturo, neko večjo dodano vrednost. In če tega ne bomo znali ceniti in se vsi, vsak po svoje, vključiti v ta prizadevanja in se nehati obnašati tako mačehovsko do kulture, kot se obnašamo sedaj, v teh časih se je resnično zabat tudi za identiteto našega naroda. Mislim, da bi temu morali res posvečati veliko, veliko več pozornosti, kajti kljub temu, da smo majhen narod, imamo neizmerno bogatstvo v naših ljudeh. V ljudeh in v njihovi inovativnosti, kreativnosti in ustvarjalnosti. In to se lahko prepričamo skoraj vsak dan sproti. Kot sem že v nagovoru dejal, je dejstvo, da imamo v šmarski občini do kulture poseben odnos. Tudi v svojem mandatu želim ta odnos negovati kot poprej. Zdi se mi pa prav, da vemo, da je treba do kulture imeti odnos na tak način, da bomo tudi svojim zanancem pokazali, na kak način pravzaprav držati neko kulturno držo v sodobnem svetu. Moj osebni odnos do kulture je, da jo izjemno spoštujem. Tudi sam se v čim večji možni veri udeležujem dogodkov, ki so povezani s kulturo. V četrtek 26. januarja se je v Dešnu sestal koordinacijski odbor v sestavi. Dr. Milan Balažic, župan občine Moravče, Andraž Lipolt, predstavnik industrije Apna Kresnice, Marko Jančar, predsednik krajevne skupnosti Dešen in Janez Vidic, podžupan občine Moravče, prisotnih pa je bilo tudi nekaj občanov. Po dogovoru je bil v skladu s podpisanim sporazumom med občino Moravče, krajevno skupnostjo Dešen in IAK sprejet program dela za leto 2023. V programu dela je zapisano: prvič, IAK bo v letošnjem letu izvedel generalni remont drobilne naprave. Drugič, IAK bo do konca oblikoval kvalificirano vzdrževalno ekipo. Tretjič, občina Moravče in IAK v letošnjem letu skleneta pogodbo o prenosu lastništva ceste Dešen za podje do meje z občino Litija.
Po prenosu bo občina Moravče v proračunu 2024-2025 izvedla in financirala rekonstrukcijo omenjene ceste. Četrtič, IAK bo skladno z dovoljenji izvajal ukrepe preprečevanja prašenja. V ta namen je v načrtu izvedba vrtine za črpanje vode. Petič, IAK bo izvajal sanacijo opuščenega dela kamnoloma in v ta namen uporabil razpoložljivo jalovino. Šestič, IAK bo izvajal varni način razstreljevanja. Sedmič, v dogovoru med občino Moravče in IAK se preuči možnosti za širjenje kamnoloma v nasprotni smeri od vasi Dršen. Osmič, ob prisotnosti vseh treh strani bo izveden obhod robov kamnoloma in dogovor o zavarovanju z ograjo, kamenjem ali drevesi. In devetič, koordinacijski odbor se znova sestane čez 3 mesece in preveri uresničevanje programa dela za leto 2023. Morebitna uporaba rdečega telefona za namena takojšnjega odziva na nepredvidene razmere pa je v funkciji. Kljub dejstvu, da v občini Šmartno pri Litiji še niso sprejeli proračuna za letošnje leto, so se odločili, da objavijo razpis za sofinanciranje programov za humanitarne dejavnosti in področje športa. Zakaj takšna odločitev, nam je pojasnila magistrica Karmen Sadar iz občinske uprave Šmarske občine. Občina Šmartno je letos z razpisi pohitela, predvsem smo prisluhnili našim društvom, ki nekako celo leto čakajo ta sredstva, ki jim jih občina odobri, tako da smo letos objavili razpise še pred sprejetjem proračuna. Nekako bodo vsi postopki stekli do objave oziroma do uveljavitve proračuna, potem pa se bodo sredstva razdelila skladno s pravilniki. Tako sta trenutno odprta razpisa na področju humanitarnih dejavnosti in pa športa, kot ste omenili. Za humanitarne predvidevamo nekje 8500 proračunskih sredstev. Predvsem gre tukaj za vse tiste programe, s katerimi se pomaga mogoče socialno ogroženim ali pa drugače ranljivim skupinam. Na področju športa klasični programi letnega programa športa za vse izvajalce, ki se ukvarjajo tako s športom otrok in mladine, rekreacijo, kakovostnim in vrhunskim športom. Razpis za humanitarne dejavnosti je odprt do 22. februarja, za šport pa nekaj dlje, sicer do 28. februarja letošnjega leta. Glede na to, da je razpis letos objavljen prej, bomo poskušali vsaj do poletja te zadeve pač uskladiti in otočkovati in tudi izdati sklepe, jaz računam tam nekje v aprila že. Je pa res, da letos uvajamo tudi novost na priporočilo nevladnih organizacij, se pravi stičišča, da se vendarle na podlagi zakona o financiranju občin društvom lahko izplača že na podlagi pogodbe določen del sredstev, ki jih potem dokazujejo oziroma njihovo porabo dokazujejo s poročili in tudi z računi tekom celega leta. Se pravi, nekaj del sredstev jim lahko nakažemo, preden že sploh izvedejo program. V petek je v kulturnem centru Delavski dom Zagorje potekala slavnostna akademija ob slovenskem kulturnem prazniku s podelitvijo priznanj in plaket doktorja Slavka Gruma. Letošnji nagrajenci so bili kar 4, vsem pa je skupno, da so slovenski in tudi mednarodni prostor zaznamovali s svojim kulturnim in umetniškim pečatom. Lansko leto je bilo za zagorsko kulturo še posebej uspešno, saj sta prejemnika nagrade letošnjega Prešernovega sklada akademski slikar Nikolaj Ber in filmski ustvarjalec Matevž Luzar. Prav tako pa je nagrado Kresnik prejel pisatelj Roman Rozina, pesnik in glasbenik Vlado Poredoš pa je prejel nagrado Franeta Milčinskega Ješka. Slednji je goste v dvorani razveselil s pesmima Položnice in pesem o Savi, kolaž slik Nikolaja Bera pa je bil pospremljen z odlomki iz romana 100 let slepote Romana Rozine. Slavnostna govornica je bila Eleonora Kramar, predsednica sveta slikarske kolonije iz Lake Zagorje. Tokratni gostitelj prireditve je bil Mitja Adamlje, ki je nagrajencu predal priznanje in plakete. Plaketo doktorja Slavka Gruma je v imenu Mešanega pevskega zbora izpod Svete Gore prejel njegov vodja Peter Razpotnik. Za nas je spregovoril nekaj besed. Tako da zelo nas veseli, da smo v lepi družbi okrog 200 prejemnikov. Letošnjo leto predvsem načrtujemo naš jubilejni koncert, ki bo tu v Delovskem domu in vse sile polagamo letos v to.
Matic Skudar je klarinetist, ki se je uveljavil v tujini. Trenutno je igral v ansamblu berlinskih filharmonikov, predtem pa je 5 let igral v simfoničnem orkestru v Nürnbergu. Njegova glasbena pot se je začela v Zagorskem pihalnem orkestru. Plaketo je prejel za vrhunskost in izjemne dosežke na področju klasične glasbe. Ja, zelo je lepo priti domov zmer v Zagorje in ja, lepo, zelo sem nekako hvaležen za to nagrado, za to potrditev, da se tudi v domačem kraju so se spomnili na mene in nekako, ja res, nisem mogoče tukaj tle, ampak se pa trudim nekako Zagorje, kje drugje predstavljati. V novembru smo bliže v New Yorku, pa še v nekaterih drugih krajih, ampak mislim, da bo Berlin kar ok. Milena in Dejan Holc sta prejela plaketi za več kot 30-letno delo na področju glasbe, predvsem pri vzgoji otrok. Leta 1989 sta ustanovila zasebno glasbeno šolo, kjer še vedno poučujeta sintetizator in kitaro. Večji dosežki so med drugimi. Glasbena skupina Snoopy, ki ustvarja lastno glasbo, zgoščenke z različnimi vsebinami za otroke ter knjiga z glasbenimi pravljicami, katere avtorica je Milena Holc. Dejan sicer aktivno ustvarja na področju zabavne glasbe. To življenje je odlično. Vsak dan znova improviziraš, vsak dan je lepo, vsak dan je glasbeno, polno glasbe, polno smeha. Kaj je tisto, kar vaju vleče naprej? Ogromno pesmi, ogromno enih stvari imavaš o sebi, da dava otrokom, ljudem, vsem, odraslim tudi. Veliko glasbe je v nama in veliko imava še zapovedati in dati. Izdala sta že kar nekaj zgoščenk, sedaj so spet v porastu vinilke. Če tudi dajte kakšno vinilko? Najverjetneje ne. Ne, jaz mislim, da bo počas prišel nazaj spet kakšen CD, pa bomo raj kakšno zgoščenko se še izdal, če bo. Seveda možno za to. Matevž Luzar je že leta 2014 prejel priznanje doktorja Slavka Gruma, sedaj pa je sledila še plaketa. Njegov filmski opus predstavljajo celovečerni filmi Srečen za umret, Dekleta ne jočejo in Zadnji orkester, ki je pod njegovo taktirko uspešno združil domače naturščike iz pihalnega orkestra Sveja s slovenskimi in tujimi profesionalnimi igralci. Plaketo je prejel za dosežke na filmskem področju in promocijo Zagorja. Za nas pa je povedal. Nagrade pridejo, grejo, tako da vsake se razveselim. Je pa seveda to tudi na nek način ne nagrada sam za mene, ampak za celoten orkester Sveja, za vse igralce, za celotno ekipo. Tudi filmska ekipa je en orkester. V bistvu v letošnjem letu bom verjetno posvetil osnovanju novih scenarijev, napisal bom nove projekte in upam, da potem čim hitreje jih v bistvu posnel in spravil na platna ali pa na televizijske ekrane. Karkoli reč, kdaj se bo to zgodilo, je težko, ampak jaz si želim, da čim prej. Simonom sodeluje že od mojih študentskih filmov in v tem času so se zelo dobro spoznala, postala sva prijatelja in ko bo prišel naslednji film, bom verjetno prvega, ki ga bom poklical od avtorske ekipe Simona in rekel, kdaj začnemo pripravljati. Tako kot kar tudi druge sodelavce, s katerimi sem jih najdu na tej poti ustvarjanja in če se z nekom dobro ujameš, je fajn hoditi tudi naprej. V četrtek je bil v glasbeni šoli Litija Šmartno koncert, ki so ga pripravili učitelji omenjene glasbene šole. Koncert je bil vrhunski, saj so lahko obiskovalci poslušali izjemne izvedbe domala vseh glasbenih zvrsti, od klasike do modernih izved pop in rock skladb, tako da je bilo vzdušje prijetno in navdušujoče. Učitelji so pripravili izjemen glasbeni dogodek in pokazali svoje znanje, ki ga prenašajo na svoje učence. Res je, ja, pred kratkim, natančneje 2. februarja, zdaj smo imeli nekako v okviru tega slovenskega kulturnega praznika, smo tako nekako ta termin, določili tudi termin za koncert učiteljev. Pred leti smo imeli to dokaj redno, te koncerte, potem so nekaj časa ostali malo v mirovanju, zdaj se je pa že lani recimo pa
nekako pobuda spet uvedla, da bi pa ta koncert učiteljev spet obudili. In kolikor je kazalo, da mogoče pa ne glih vsako leto, se je letos pa tudi zelo veliko interesentov, se pravi učiteljev, ki bi z veseljem sodelovali na tem koncertu, javilo, tako da smo čist brez kakšnega dvoma postavili že v avgustu, no, ta termin, 2. februar. In zelo sem vesela, da je bilo toliko učiteljev, se pravi skoraj vsi, no, razen dva, zaradi upravičene odsotnosti, so sodelovali. Ne, tako da je bilo moč slišati res različne zasedbe, recimo komorne, tudi zelo radi se povezujejo, sodelujejo med sabo tako naprej, in pa tudi glasbenih žanrov oziroma glasbenih zvrsti. Tako da je bilo nedvomno zanimivo za učence in pa starše tudi videti nekako v eni drugi luči učitelje mogoče kot pa sogovajanja. Ne. Sploh pa se mi zdi, da je to spodbudno za naše učence, ker je pomemben del vzgojno izobraževalnega sistema recimo oziroma dela tudi nastopanja, ne. Da se ne vrtijo samo v enem tem začaranem krogu vaja, njihov nastop vaja, ampak da čim več dobre glasbe, čim več dobrih izvajalcev in pa sploh da vidijo, v čem je point, v čem je smisel, ne, učenja inštrumenta, da pridejo pa poslušajo tudi svoje učitelje recimo. Posebno doživetje, pa verjamem, da posebej zanimivo za poslušalca, ne, mogoče niso ravno ne poznajo učitelja, njegove zgodovine in tako naprej, nekateri res so še vedno aktivni, zelo koncertirajo, ne? Mogoče ne vsi ravno v klasičnem recimo stilu oziroma žanru, ampak imamo kar tako široko učiteljsko zasedbo, kar se tega tiče. Ne? Mnogi poleg službe recimo ali pa poleg študija resne glasbe že od nekdaj sodelujejo v kakšnih drugih zasedbah, v kakšnih drugih glasbenih vodah, ne? In predvsem to je bilo zanimivo, mislim da, za vse poslušalce. V Zasavju vsako leto poteka javni natečaj, na katerem NVO konsulta prostovoljcem, organizacijam in projektom podeli nazive prostovoljec Zasavske regije. Letos so nazive prejeli prostovoljci v občinah Trbovlje, Zagorje ob Savi, Hrastnik in Litija. Naziv Prostovoljska organizacija Zasavske regije 2022 in Prostovoljski projekt Zasavske regije 2022 pa sta prejela ena organizacija in en projekt za celotno regijo. V kategoriji Najprostovoljska organizacija Zasavske regije je zmagala Zasavska ljudska univerza Trbovlje. Priznanje Najprostovoljska organizacija leta 2022 je priznanje, ki se ga zelo veselimo, smo zanj hvaležni in je nekako tist vrhunec, krona našemu delu in tudi našim aktivnosti v smislu prostovoljske organizacije, ki jih izvajamo že 6. leto preko večgeneracijskega centra. Imamo kar lepo število prostovoljcev, trenutno jih je 19 aktivnih, si pa želimo, da nam tudi ta nagrada prinese morda še kakšnega novega prostovoljca. Sicer je tudi prostovoljstvo navdihujoča tema, pa vendar naj bo danes in jutri čas za kulturo. Pa naj bo ta tudi nekoliko hudomušne narave, se nam to dovoljuje tudi naš Prešeren. Velikokrat je pisal kratke zabavljice, enkrat je nastal tudi ta krajši zapis. Prišli bi že Slovencem zlati časi, ak klasik bil bi vsak pisar, kdor nam kaj kvasi. Pa lep večer vam želim.